Upam, da se v nadaljevanju oglasi Mark Zebra. Zdravo. Zdravo, zdravo tudi tebi in vsem poslušalcem in poslušalkam. Slišim, da si si odpočil glasilke. Ja, v bistvu vse govorim lahko že skos, ne, ampak vmes se mora biti malce tiše, ampak zdaj je nekako normalno. No. Vmes naravno samo malo nekaj odmor. Torej, če si ga ne moreš vzeti doma, potem pa pač greš na Karibe. Recimo, če znaš dobro pogledati, bi si težko človek predstavljal, da prideš zelo cenovno ugodno. Skozi, veš. Tako da ja, 14 dni nekako se si zelo odklopil, da ne vem, če sem kako, mislim, da sem tam eno stikico objavil, tudi naredil na naslov, drugače pa sem si bolj kot ne za čas zase, malo energije nabral, malo odklopa naredil, malo idej poštudiral in sem že nazaj, evo, sem ne vem, kje mi je lepše, veš, tu da me malo zjeda, tam da mi je malo bolj vroče. Se misli, da si se odpravil tjo, da boš posnel video, pa sem se zmotil očitno. Ja, malce, mislim, ni izključeno, ne, ker se veš, tam bilo kje kamero obrneš, je dober kader, ne, in hoče tudi prihodnje, bežemo tja z ekipo, pa posnamemo kakšen video spod tam. Si pa sedaj v radijskem etru z novo skladbo, s katero ostajaš v ljubezenskem žanru? Ja, nekak tak, ja, nekak sem našel svojo rdečo nit, nekak sem se našel tudi sebe, kjer mi glas sede in kjer lahko dam tudi največ svojih emocij v glasbo, ne, in to je nekako ta stil ljubezenski, ja, pop rock, ampak vseeno, veš, moram sem paziti tudi kakšen stil, zato je pa vseeno bolj kot najmenjen glas in vsaki rockerski komad, moj komad, ne bom rekel, ne sede in mogo pač potem tudi sebi prilagoditi, seveda, kompletno inštrumentale, ne, ampak ja, ostajam v teh ljubezenskih vodah, kar mi tudi najbolj sede in pa kar je tudi najbolj širok spekter pisanja in snemanja glasbenih spot. Moja duša tvoja je naslov tvoje tanove. Res je, moja duša tvoja je, ja. Kar nekaj časa smo ga pisali, delali in mes tudi prekinili, zdaj pa potem se vrnili, smo kar hitro potem tudi zaključili. Kar se tiče, tako kot sem že omenila, ohranja meni rdečo nit in ta ljubezenski spekter, in ravno čar tega je, da si lahko potem vsak bodi si besedilo razlaga po svoje. Ne? Se pravi, rdeča nit ljubezen pač ostaja, okay, ampak vsak pa potem preživlja svoj, bom rekel, nekako ljubezen na svoj način. Ne? In potem se vsak tudi skozi besedilo najde nekak na svoj način. Se pravi, ni neke široke razlage komada, kaj zna besedilo pomeni, vsi vidimo, je kar besedilo, kar direktno. Vsi vemo točno, kaj tako pomeni, ampak pa se potem najde del sebe svojem besedila. Ne? Ali je to za staro ljubezen, ali je to za novo ljubezen, ali je to, ki se bo poročil, ali je to, kjer bi rad neko punco zazvil, ali je bilo kaj. Ne? Se pravi, vsak se potem najde nekje potem po svoje. Če tako dobesedno prevedem naslov, bi rekel, da si predal svojo dušo. Ja, kot hudič, ne, se čuje. Daj mi tvojo dušo. V bistvu sem skoraj naložil še na spodnji 20 ličico, tako črno-belo, ko mi na prvi pogled ni izgledala tako sumljiva, potem pa, ko smo še dali en napis preko, pa me kliče kolega, daj pogledaj še enkrat sliko, no, ker gledaš kot hudič, daj s tem naslovom zdrave, ne, in mogo še to potem hitro zamenjati. Ampak ja, če bi jaz mogel iz svojega vidika razložiti, besedilo je nekako takole, da vedno te nekaj čaka ena oseba, s katero ti je ljubezen ali pa na svoj življenje lažje. In stečejo stvari, se ne rabiš toliko truditi in enostavno ti potem, kako rečem pa domače, sede. Ne? Se počuti sodobno, se počuti za svoj coni udobja in nekako ti je, bom rekel, naravno tisto osebo. Ne? In tudi mogoče, če zdaj se ne tako počutiš, zarjemi, da te nekdo nekaj čaka, evo. Boš pa tudi z bendom kmalo na odreh? Ja, nekaj se dogovarjamo tudi s skupino Flirt, da bi potem januarja, februarja sodovali za neko malo turnejo. To še ne bi rad 100% potrdil, zato ker ni 100%, nič ni 100%. Ampak ja, nekaj se s tem stilo pogovarjamo. Bolj imamo skupno publiko, z rokom že sodelujemo kar nekaj let, kar se tiče v smislu tekstov. In smo tudi postali nekako dobra prijatelja, ne samo v studiju, tudi izven, tako da biti pred skupina, takšni skupini, nekaj, bom rekel, tudi čas in končno bom rekel, tudi lahko najdem nekako svojo publiko v teh dvoranah. Oboj imamo bolj kot neljubezenske pesmi, oboj smo v nekem podobnem žanru in oboj znamo nek dober žur, ne. Tako da se veselim tega. Ne. Bomo pa sedaj zaslišali tvojo tanovo, zato Mark, daj tvojo dušo. Ja, tem, ki poslušate radio trenutno, uživajte moje novi pesmi, moja duša,
vaša je, evo, uživajte. Skozi okno gledava ljudi, vedno več jih je na ulici, ni veliko parov, ki so kakor jaz in ti. In garderoba je na tleh, jutro nosiva v očeh, brez besed ogeta sva, ni me strah, dokler se skupaj zbujava. Moja duša tvoja je, kadar ti poljubiš me, tudi če bi kdaj odšla, v srcu si podpisana, kdo te k meni je poslal, tu v moje roke dal. Če le sanjam, če le spim, naj se nikdar ne zbudim. Majca po tebi mi diši, ko jo nasedaš, najlepša si, v naročju moja sva kot eno, jaz in ti. In ko viharji pridejo, zvezde se ugasnejo, mi dva bova trajala, ni me strah, dokler se skupaj zbujava. Moja duša tvoja je, kadar ti poljubiš me, tudi če bi kdaj odšla, srcu si podpisana, kdo te k meni je poslal, tu v moje roke dal. Če le sanjam, če le spim, naj se nikdar ne zbudim. Gledam te globoko v oči, ljubiva se in se ne muti, čakava da jutro se zbudi, sanjaš budna ko o meni si. Pusti leta naj počakajo, ko me ljubiš se ustavijo, s tabo mi je vedno res lepo, naj se vedno potako. Moja duša tvoja je, kadar ti poljubiš me, tudi če bi kdaj odšla, v srcu si podpisana, kdo te k meni je poslal, tu v moje roke dal. Če le sanjam, če le spim, naj se nikdar ne zbudim. Oh, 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 ne. Yeah. Moja duša tvoja je,